za ta program sem se odločil, ker me zanima splošno podjetništvo, spodbujanje podjetništva, razvoj podjetniškega ekosistema. Za program podjetništva sem se odločil predvsem iz potrebe v okviru moje službe. Izključno iz tega, ker sem delala v bančništvu in sem se dnevno srečevala z podjetniki. Nekaj mesecev potem, ko sem postal direktor družinskega podjetja. Kot po izobrazbi politologinja sem naredila mednarodni odnosi, sem ugotovila, da mi pri delu s podjetji, konkretno v start-upi in spodbujanju podjetništva, manjkajo nekatere podjetniške veščine in ekonomska znanja. Zelo hitro sem ugotovil, da mi primanjkuje poslovnih znanj, saj sem bil po izobrazbi diplomirani strojni inženir. In na tej osnovi sem želela znanja nadgraditi, zato da bi lažje tudi delala. In lepega dne sem dobil domov prospekt ekonomske fakultete, ki je vabil na študij podjetništva in odločil sem se praktično v trenutku. Pričakovala sem predvsem, da bom pridobila neka praktična znanja. Katere so najboljše prakse spodbujanja podjetništva? Delo skupaj s podjetji in to so vsa tista znanja in izkušnje, ki jih je ta program ponudil v celoti. Po eni strani so me navdušili profesori s svojim znanjem, s svojim pogledom. Pozitivno presenečenje je bilo vsekakor delo v majhnih skupinah, saj je to dal saj meni nečist nov pogled na ekonomsko fakulteto v Ljubljani. Presenetilo me je mogoče najbolj to, da je bilo še boljše, kot sem pričakoval, saj sem nekako užival pri vsakem predavanju. Pomembna izkušnja je v tej smeri, da lahko učitelj ali pa profesor in nek študent tvorno sodelujeta. Bi rekel, delo s profesorji je bilo čudovito. Te predavatelji, ki so prišli iz gospodarstva in z nami delili izkušnje iz prve roke. Tukaj smo delali res kot en tim, cela generacija. Mi smo bili pripravljeni ostati tudi uro, dve uri do 10-11 večer in debatirati z temi podjetniki. In to mislim, da je tisti pravi pristop, ki motivira študente. Vsem, ki razmišljate o programu podjetništvo na ekonomski fakulteti, močno priporočam, da se vpišejo na program. Če jih zanima podjetništvo, če ga vidijo kot nek pozitiven korak v družbi. Podjetništvo je nekje v vseh porah gospodarstva. Podjetništvo je tisto, ki je gonilo vsake nacije in vsakega gospodarstva. Podjetnik se svoji podjetniški poti, svoji podjetniški karieri zelo velikokrat za kaj odloči. In seveda, ene odločitve so dobre, ene so pa slabe. Odločitev za vpis na študij podjetništva je sigurno ena boljših. Trdno verjamem, da je to eden najboljših in najbolj aplikativnih programov, ki so v ponudbi v širši regiji.